Ideja za Blatnik se je rodila iz potrebe po njem. Jaz sem začel voziti to vrsto kolesa, Muslav, to je v angliščini fixed gear kolo, to pomeni kolo brez z direktnim prenosom za eno samo prestavo. Blatnik je narejen iz polipropilena. To je material, ki je najbolj prisoten v papirniški industriji, torej z njega se delajo platnice za zvezke. Sam po sebi je ful kvaliteten, pa ponuja sigurno še razvoj dodatnih produktov. Inštalacija je preprosta, v parih sekundah ga namontiramo in blatnik se pač zloži v eno zelo kompaktno obliko. Jurij je tudi dejaven član kulturno-kolesarskega društva Muslav. Se družimo in delamo razne kulturne in športne dogodke. Se tudi udeležujemo tekmovanj. Predvsem pa gre za širjenje ozaveščenosti v tem kolesarskem načinu življenja, torej kolo kot primarno prevozno sredstvo. On je en tistih ljudi, ki se lot pa naredi zadeve, tako ne komplicira in tak action guy, zmeri neke akcije, zmeri nekaj počne, zmeri nekaj razvija. Po možnosti zase ali pa za kakšen projekt. Pod blagovno znamko Musgard je začel razvijati nove dodatke za kolesa. Najprej bo treba narediti sprednji blatnik, to je zdaj v teku, potem pa še razne zaščite za neke bolj nišne športe, kot so bike polo, to je polo na kolesih, pa še par drugih zadev, ki ne bojo zaenkrat še skrivnost. Ambicioznemu Juriju ne manjka idej za ponovno ustvarjanje.